Danes, po 25 letih predanega dela, Rajmax ponosno deluje na kar 3400 kvadratnih metrih proizvodnih in poslovnih prostorov. Zaposlujejo 38 strokovnjakov, ki vsak dan s svojim znanjem in izkušnjami ustvarjajo prihodnost. Njihovi izdelki, okna, vrata in druge rešitve za dom so rezultat trdega dela, inovacij in družinske strasti, ki se prenaša iz generacije v generacijo. Skrb za naravo je vedno bila in ostaja središče njihove filozofije. Trajnostno usmerjena proizvodnja, skrbno izbrani materiali in premišljeni procesi zagotavljajo, da njihova okna in vrata niso le estetski dodatek domu, temveč pomemben prispevek k boljšemu, bolj zelenemu jutri. Z jasnimi cilji, neomajno predanostjo in trdno zavezanostjo kakovosti gradijo prihodnost. Vsak izdelek, ki ga ustvarijo danes, je namenjen jutri. Vsako okno, vsaka vrata, vsak korak, ki ga naredijo, nosi v sebi odgovornost do prihodnih generacij. Rajmax. Narava nas navdihuje, trajnost nas vodi. Danes ustvarjamo za boljši jutri. Z vami že 25 let. Ustvarjamo toplino, varnost in zračnost vašega doma.